kar v redu. Ok, ok. Daj me super. Live. Lahko. Paš live. Jesi to bila GG? Pravko live. Rabiš kaj, če rabiš, če rabiš. Ne, se zdaj imamo tle chat. Ne, tako. Sane ima smo live. A, ej, čak zdaj, da je na Discord čara, ima ste šare na Discord. Na Discord, da smo live. Magar. Pa se pa Discord. E, da na Discord damo, okay, da smo okay. Live. Čak, pa sam sebe slišam. Lahko. Čak. Ja, ne, se zdaj malo... Skrin malo, da pokažu, sredje pokažu. Evo, a da... Ja, ja, mamo, evo, tako. Zdaj smo vsi ljubi. Ja, ena je še tam. Ej, to je drgač, ta kamera bi všeč, a jo lahko vzamem. Da, a ne da, prav clean je. Ful je clean. Ful je clean, čakaj, a, tle imamo chat. A smo live, chat? Smo, čakaj, da jaz... Še sharem tukaj. Lepo, kako te je, skrin? Ali pa ne? Share, copy. A? Povej. Ja, tle je zdaj zato, da lahko igrate z nami. Tukaj igrajte drug pri drugemu. A jaz nimam rok. Aba live. Jo, ta spet spema, ko bi če ga zela irala, vidiš kako naredil. Čaj, to je, ki bi prej tle. A, to je on. Gospodar, ja. A šla mi dva zdaj eno odigrat? Nima časa. Ja. Ok, ok. Že David usi, jo. Daj ti, ja. To disablej, tu imaš en nek mic. Ja, se tu ta mic? Enga, ni, garantiram ti, da ni. Sam ga disablej. Test. A ja, tukaj bi mogel biti sama, ne? To je za to. Desktop je pa v redu, dekle, ne? To je pa v redu, ja. Ok, v redu. A čak, ej, kako imaš ti ime? Speedy C, ena. Enka ali trojka? Enka. A če sam trojka v igri? A ja, pa ta, ja. Evo. Ja, jaz imam dvojko. Ja, sem ga invitil. Evo, čak, da jaz zdaj hitro nastavitve naštimam. Takole. Če bo full send, ja, to moraš pa Vortexa vprašat, ne mene. Jaz ne roleplayam, kaj Vortex, kam je že šel? Šel. Kakšen streamer? Sam jaz sem tle. Čaj, da jaz zdaj hitro naštimam. Koliko DPI ima ta miška? Aj, dajmo. 6. 110. Ja, da vse naštimamo. VASD, jump, sprint. Autoran. Živo Laura, kako si? Živo. Zdaj le bomo malo igrati le s folkom, sam si jaz tole hitro naštivam, to bilo že prej, ampak ja. Kaj je to toga scope mode? To prvič idem. Use a harvesting tool. 1, 2, 3, 4. Na... Viškin gumb. X. Na to je X. To je miškin gumb. Ne, jaz sem zdaj vse zasral. Tole. 3, 4. Evo. Wall. Floor. Stairs. Roof. Trap. A je to? Evo, to je to. Znač, gremo igrati, evo. Sam zdaj se znač znajmo, nam oslišal. Aj, prosim, če rečeš Vortexu, nam je pozdravi, hvala. Kje je Vortex? Jo. Evo, lej, a bo full send, no, sprašujejo. Tukaj zihar ne. Jo, jaz sem na svojem kanalu banil to. A full send? Besedo, da ne spemajo. A na drugem streamaš, ali na tem? Mislim, igraš. Ne vem, na čem sploh igraš. Ne, igram, sam tako, ja. Da ne sprašujejo. A ja, da ne sprašujejo skos. Bo. O, če ne sprašujejo, tle imamo Fortnite duote s tistimi, ki pridejo, sem pa hočejo igrati. Tako. To, da lahko pridete, pa pridemo igrati. Ja. Jasne. Imate še eno urco časa. Da, ne. Jaz sem sam jaz igral.
Halo? Ja. A zdaj bo te pa slišal, ne? Kaj pa zdaj? Ja, kako kao ne slišal to? Ne, zdaj bi mogel biti. Zdaj, kaj, zdaj ne? Kako ne? Čak, malo delaja je, ja. Ja. Zdaj dela ali ne? Kaj, še vedno ne? Dela, okej, okej. Okay. Aja, o, ful delaja imajo na štiman. Ja, ful delaja je, ful delaja je. Zdaj dela, okej, okej, okej. Sam da dela, sam da dela. Zdaj nema je kakšen sploh tle, še kakšen player. Nekje so zihar. Oh, shit. Bro, težko bi gledalcov. Veš, sam eno vrlo stran. Tudi to je v redu, lej. To je kada bi jaz Alan Wake včer igral skor, da. Živo tega senca, smešno, ne? Prejšnja teden 150, včer 40, pizda. O, ne, ne smem klet, le. Ne, ne, friendly family. Ja, tako, tako. Jaz drugač nikoli ne konam. Jaz sem nikaj trdi. Tako. Tako. Veš kaj, daj mi tole poštolca. To zdaj bo zmagala, kanač. Bo tle se strela, ja? Kje je sodja? Ja, sodja ne bo, ne upa pridat sem dolenski. A, ne upa sem pridat. Ej, Vortex! Ti už mogo pa se malo zamenat. Če kakšen, ti si mogo pa še malo zamenjati z mano, vsak eno igro. Zdaj ti odigraj 10 igr, že imaš pa. Ja. Vsak eno. Vsak eno. Celo greš zero build, da ne rabiš tipk menat. Da se itak nima veze. Sve, kakšen tle ali ne. Bore se rekel, da ne sprašvat tega. Kuki na gengem kanalu je doma samo Fortnite, ker igramo Fortnite svojka. Zato. Aj, Igar sem moral dati mačka pa potik, zato da bo to prišel. Evo. Da ne bo pravi glas. Pa bo je, da gre z mano pa s trim playerom aprila. Pa se to je šele aprila, Dolenski. To je šele aprila. Čakaj, jaz sem njega kar pozabil, svojega duota. Kaj, da pride sam. Živo pač kola, kako si? A ja, to... Ga tle pozdravam, a tukaj zranje, bravo jost. Bravo jost. Znači, gremo probat koga videt, se ne vem. Predijam, da so tle bolj boti, glede na to, da je nov kanal, ali mislim, akaunt. To bo videl. O, tamle se strela, ja? Kva je? Vortex te živ, pa nače reče. Prinesel sem se stoj in rade nekaj. A ja. A tlej folk, tlej folk. Čaj, a mi da se sam zbodi strela, val? Čaj, imam, kje so pa playeri? A tamle je player zraven. A player je zraven. Probava te pušat. Oj, zakaj ta zgleda, da nekaj zna igrat? Pa še bot ne strela. Na kje je zdaj ta? Oh my god. Se za TV team igre, če smem? Ni mecov? Ni. O, tamle, čez gre. Ne, jaz sem dead. Ej, se lepo healam. Daj tega bota ubi, ja, to. Ej, prid tle, hmen. Tle mava sode. Ne imam ve sliš, ale. Mi sem v igri, vem, da me ne sliš, ja. Evo. Ej, taj ni bil tako slab. Ej, saj bi nekaj bata... Ne, Dolenski, on se je zajebal, on zihar ne bo tle. Sodja ne pride na noben dogodek.
A to tebe dejansko skoro sprašujejo, če bo full send? Chat, ne sprašujte tega. Se mi zdi, da eni nisti skoro sprašujejo, če bo full send. Tukaj ni roleplaya. A bi radi videl skoraj pa roleplayat, ker jaz sem najslabši v tem. Lagrava IRL roleplay. Ne, to bi lahko. Še bo igrala vloge v... Pustmo kje. Okej, okay, ne bom rekel, kje sem imel misli. Naprej mesto Bennett. Ja, mislim, ne vem. En me hotel poskemat, brud. Prtulaš me kartico. Majster ima kar odprto kartico, GG. A boš danes doma streamom? A to mene sprašuješ ali Vortexa? Ja, Majda, doma, Jaka, bo, cool, jaz sem prišel link iz Discorda. Okej. Moja, ja, ne vem. A se ne vem, kaj ful veze, ali ne? Zvečer bo. A nis prej meni rekel, da ne bo? Lažnivc. A ja sem res, mogoče ne bo. Ja, Vortex, ja. Kore je, da moram... Moram še nekaj posnet, pa ne vem, da je bom doma. Tako. Se po nekaj, ko se mi bo dal snemati. Da ne pozavam, da moram še zadi, da posnet. Ej, jaz sem včasih ful rad, jaz sem hotel biti včasih video editora, ne, bolj kot streamer. Ja? In zdaj, ko sem streamer, nočem več editati. Jaz sem tudi hotel veliko editati, pa nisem prišel do tega. Ja. Ampak model, najslabši je, ko mi kreša, ko editam nekaj, ko bi v eni uri zeditil, pa mi kreša 10-krat program vmes. Pa piše. To je ta odzadi. Pa bo live, ja. Ne? Kako še bedo mora? Ko pridem domov, bo mogoče. Delo imam. Delo, tako. Midva zdaj delava, lepo prosim. Aj, grava na unga. Ne more me sam ga pustiti. Žal. Snajpo me je. Jaz sem maybe dead. Zgaj za te dva mal boljša se meni zdi. Predobro za ta akaunt. No, 46. Oh, dubu celo. Živ sem. No, zdaj pa rabo majte hile. Zdaj se rabo hilat. Ta malo vidi, kaj ti pišeš, kje si? Kje je? Ja. Jaka, to je groža za Vortexa, ne? Ne za me, a ne? Ej, uni, ko ste od Vortexa, a najraj gledate roleplay? Živjo roko, kako si? Ove, mi dva rabba najdat en medkit ali pa neki. Da se jaz lahko pohilam, če ne sem dead. Aj, on ima to, o, nice. Hvala za špric. Nikjer ni white healov. O, tle so. Evo, neki mal ga je. Aj, grav zon. O, ne, jaz nisem vzel movementa. Dobar, vrede je. Ja, kako to? Hvala, Jaka. Ja, in rad ga s tem snabam v customih Fortnite igrah. A hoče, da tudi jaz več začnem custom hostat, drgač. Za Fort. Roleplay pa tako, jaz ful nisem narejen za roleplay. Žal. Vrej, ti, pa jaz sem tudi v redu, Roko, Danes bom po moje dejansko streamil pa lun, rank cup, tako da dobim glider, magar po moje, ko pridem dam. Ta zaključila z gengengom. Tukaj le sva do pol šestih, pa greva. Tako. Tako da tukaj le je eno urco streama, tako le mčkan malo da igrava s drugimi, ki so tukaj. Naslednjo bo je Vortex prijat zran. Pa pol še jaz eno ali pa neki. Tako da ja. Ja, da bi kasneje. Kašne, a obične.
Ti si meni telefon ukradil. Jaz bi lahko dejansko telefon zgubil, če... Oh my god. Zato gre pa kar v žep. Ne, sej, dobro, da si ti, da si ga vrnil, ja, ampak to... Jaz bi ga veš kako iskal. Oh, shit. Ok, zdaj vem, da moram paziti se. Ja, tole. Ja. O, tole je bilo pa, to je pa kar strašno. Dej, gapsi, dej. Zdaj se učim anatomijo, da bom lahko pol ure za snis najbolj, kao? Pa če bo on bo igral roleplay verjeten, danes, če bo. Saj tako je rekel. Zdaj se eni strelajo. Godem. O, en dead. En nokan. Te so boti. Chillamo. Kaj je bil bigal enega? A, tle je še eden. Low. Ta skar je mal broken. Jo, tu pa nisem zelen. Tukaj pa res nisem zelen, Kranče. Kako si? Ma oboje ponad igram. Ajde, da ma oboje. A te radi po čelu šlatejo? Ej, danes smo še nobeni. Ja, Kranči, začer bom po moje odigral, aj duo ranked kapa, ne? Tako da dobim on glider ali nekaj tako na chill, maybe. Maybe nekaj na chill. Al? Maybe. Ob sedmih je on kap. Naredimo en krajši stream ali pa nekaj. Pač no, tako smo je prašal, če bi z njemu igral sam, poredo, on je dosti visok rank. Kje je Vortex? Tle nekaj v zadi se pogovarja. Se po tejle igri pride on. Po tejle igri pride on. Da vsak eno odigrava, pa se menava. Bo tako še najboljš. Še je nice folka, še je nice folka. Ne. Kje je folk? Tole bomo zdaj kar dolgo iskal še zadnjom folk. Vredo sem glik so prišli v bajno, kad smo podirali v gozdom. Što se vedi, da je šlo, ta zadnja pada na streho od garaže. Ja, prodajajo drva. Ja, GG. A Kranči, verjetan, če ima celo kmetijo doma. Ne, čeprav oni jih po moje rabijo. Štar, jaz bi kupil ene drva. Kaj, kdo prodaja drva? Kranči. Ja, Kranči, pa te ven meče. Slabo vedno, kaj igram, ti ven vrže in pol solo igram. Ko? Štir kubike. Ti hrabaš. Kranči, imamo biznis. Tle rabim štir kubike drv. Sam mi dobimo procente. O, tle vzadi bil. A ti si peši. Peši? A sej, pa Vorda se tudi skriva. Jaz delam. A to je zraven. What? Ja, zdaj bo to povsod na TikToku. Vortex, 16-letnik, kedi? Hec. A vi vete, da bo on 30? To se... Ne? A no, on je leto. Ne, on je 2 let prej od mene, jaz sem 27. On mislim, da bo... Jaz bom 28, samo pa 30, a ni tako. Ej, pajka pa ni tukaj, vsaj zdi se mi, da ga ni. Skor, a boš šel sklade build ali zaba? Če so duo ti danes tudi. O, je tale ga tryharda. Ne, reloadat moram, ne! GG. Vole, zbo 30, sej to. Nemaš kaj protfolku, ko bo 30. Vinče, ti si že 30, a nis? Ne, čak, sej ti si isto. Ti si isti retnik ko Vortex. Po še nisi. Ja, Pinči, imam. Ne, načinjam. GG, a ti si igral? Ja. Jo, si slab. Ne, hecam se. A? Ja, mislim, a ne vzdeš še Vortex pršil? Edi je igral na 400 pinga. A ja? Ja. 400 pinga je imel. Ja.
Zakaj ima on še telefon? Videl sem te uživo, by the way, veš, Dani. Jaz že ga legit imam unlock, da ven vrže k Stavigram, ker zdaj mi že kakšen teden ni niti enkrat. Ja se, potem bo pa spet. Vpraš, kjer je kadi Vortex. Ja, to ne vem, če upamo. Zdaj le, kam je šel, Vortex? Aj, Pajk je tukaj, by the way, ga vidim. A? Vsi ja, vsi so velikani. A šti za eno odigral, daj? Seveda. Kamer če griš dve, pa grem jaz pa dve. A ja, direktno druga, sam to bo pol čest tekal. Ne spodi. Malo spodi. Kamer če griš ti še eno, pa grem jaz pa še eno. Spodi. Pa griš ti pol če dve. Kam še spod dve, ja. Dobar. Peti dve pa jaz dve. Dobro. Evo, kola. Bo v redu? V redu. Da, pa grem pa še jaz eno, ajde. Po pa Vortex pride. Reč Pajka, da ga bom nalomil. Ja, zdaj je tam z Vortexom. Bo pol, ko bo Vortex tle strinil, bo zigar Pajk zraven pršil. Upam, da se už kaj naučil, Dani. Bo pršil pol, ko bo Vortex strinil 100%. Ej, še eno igra tle, bo Vortex pride za eno, dve. Tudi da se še jaz tle mal. A ja, Roko, nisem videl, da si vprašal, kje je Abi. Abi je doma, uči se za faks. Ne bom povedal, ampak vem, kje sem te videl. Kaj si tudi mene. Ampak to je že nekaj časa nazaj. Zajro, zakaj si ne sram? Če bo danes stream. To mene sprašuješ, Levar. A za Vortexa. Jaz bom... Verjetno bom danes rank cup odigral, tako da bi Moon Glider pa to. Malo krajši stream ali pa nekaj, okej? Okay? Ko gotov sem, da... Tudi če delam variety, da moram vedno začeti s fortom, se mi to najbolj splača, verjetno. Okej, okay, jaz imam ogromen ping. Ogromen ping. Oje, dol gre. Zdaj je izpidi začela faksa, ne? Ja, Crunchy, ta teden je še posel pa izpidi, sam Abi ima že ta teden dva. Tako da se je že prej dal. Nič nam povedal, kje. Tukaj ni customo, ker nima sploh tega akanta, pa ni dal svoka, da bila customen. Kam greva? On ne znači, kam greva. Aj, greva sam, daj. Zelo dovolj, da lahko prijel zraven. Ker nisi tukaj. Tukaj je tudi brežiča net. Na kjer bo kompo to igraš? Od Lenovo ta je, če se ne motim. Znam ti na robe rekel. Vem, ko bo moja sestra tudi, jaz imam praksa zdaj dva tedna, tako da izim. Ja, si zdaj najdu, kje boš delal za prakso, Kranče, ko so ti rekel, kao da ti ne boje uni zrekel, ali čeprav ti mogel, ali nekaj to pora. A? Al? Jaz rabim hiter weapon najde, da ne umrem. Na malo pump, tle bo en zraven zdajle. Kašen flik. Ken je tle zraven. Aj, te so slabi, te so slabi. Jaz še bolj. To je bil mislim, da dejanski bot. Daj si shadow se dol. Sam se mi je res del, da... Po mojem so res grafike zelo visoke, ja? To imaš pa prav. Čakaj, kje že res to? To bi pa lahko dal dejansko. A ja, to je vse na max. Ja, okej. Okej. To sploh vedel nisem. Ja, to pa zdaj veliko boljš. Oh my god, koliko je to boljš. To je bilo vse na epic. Kada bi na PlayStation igral.
Ja, to je pa velik boljš, to je pa velik boljš. Zdaj saj vidim nekaj, hvala ti. Že oni mi, jojo. Ja, Benat, to pa še zelo dolgo trajal, da boš on Benat, veš. To hiter pa zih ne more biti. To hiter pa, lej. Verjamem druge šanse, ampak gleda to hiter. Tako hvala, Janka, hvala. Kuk sem lep za slike. Jaz bi... Zdaj moram zdaj zmagati z njemu, ne? Zdaj še en folk. Oh my... Zgleda, kaj da bi bil... Ne bom rekel. To je nova profil. Oj, oj. Ja, vem, ja, sam pač tako moram imeti pod takim kotom. Če nimam pod takim kotom, mi je ful čuden. Oba mrtva to, o. Tole se zmaga zdaj. Snajper. Tom pa vzel. Gledam, če malo te snajper. A imaš kaj snajp metkov? Snajp metke. Nimaš? Ja, kva lažeš. Ja, najbolj, da zdaj okol hodam. A bom tole imel. Kje si teo, jojo? Nisem rekel hmao, by the way. Zmagal. Ja, seveda, da bomo zmagal. Zdaj, bo šel. Zdaj, jaz sem... Ja, majster Jaka mi je napisal, zakaj imam vse na max. Sploh vedel nisem. Zato pa bilo vse to tamno, pa to. Ja, ne, se sem spremenil, zdaj ni na max. Ja, tako. S kom igram? Je tamle zraven je. Mato. Mato ima YouTube. Accepting friend request. Ja, igramo z unimi, ki so tle. Tako, direkt zraven. Pa škoda, dve ribi bom nosil. Kje je on? Kje je folk? Lahko obraviš vrne, če bo dan streamu. Ja, rekel je, da bo še videl, kaj ima veliko stvari za narediti, tako da ne veš. Ja, sploh ne vem, kje je Kruksi zdaj. Ne, ni ta Mato. Drug Mato. Zdaj, ki več Mato to. Spektra, ne moram dati ene runde, ker igramo z unimi, ki so tukaj. Tukaj le zraven igramo z njimi. Zato. Žal. Ker tako je bilo rečeno, veš, da moramo spreminjati. Ej, tle je folk na meni. Kje se streljajo? Ej, zadovoljam, kako je prišlo. Ja, problem je, da zdaj tle streamam, ne, pa en folk čaka. Ampak, ja, zdaj se je full folka nabral. Zdaj gremo te dva mislim, da nista to prava playerja. Če se ne motam. Kako sem pa to falil? Ona tam na obuše jedan. Ja, to nisem bil ta pravi. Ovan da dobim kaj snajpman. Snajpman sem bil, GG. Evo, chillamo. Nula snajpman, ko imam. Tlej folk zrame, ne?
Kam je šel ta? Kje so te? Kje da se te dva zgubila? Eno bušu? Ne? O, jop. Ok. Sploh ne vem, kaj se dogaja. Jo, če bi vzela snajpera, ne? Jaz mislim, da sem dead. Nisem ustrelil. Sploh ne vem, kaj naredim. On je tudi low. A imaš kakšne hile? Ne, jaz sem dead. En me je pušil. Ej, da vidimo, kako bo on odigral. Ej, da vidimo, če bo lahko poklačil mato. Kaj me nos srbi spet? Ej, da imaš to. Slaba sta, slaba sta. Je pa res, da je malo težje igrati, če nisi navajen na svojo opremo. Drugač veliko folka igra, da ima toliko blitz monitor. Tako ful, ja, ja. Jaz sem bil navajen včasih ful blitz, zdaj sem navajen, da ga imam tako, tle nekaj ekran, nekaj tazga. Kaj ni streama na 2K, to sem še zdaj prodajal. Zato, ker zdaj le streamamo tukaj na Wi-Fi in Wi-Fi pač nima toliko zmožnosti, ne? Tako, če bi imel na LAN kabel povezan. Zato je na 1080, na 2K verjetno ne bi delal. Plus vse je na enem računalniku, veš. Računalnik je lahko ful močen, pa je še vedno zelo težko 2K streamati. Pa zraven druge stvari delati. Sam zaradi tega. Samo zaradi tega. Pa za reboot. A dejansko sem nazaj, ok. Nice, še healama, to je to. Chillava. O, chillava, hvala. Vedno poznam, da ti ta fiz, da... what? Violčan pump je odle v spodi, okej. Okay. Tu imam tle švah, ej, imam pojk vsem. Vsem. Aj, kršenara ni, ja? Sam ta tle slab. Mam pump, violčan. Folk. Tale je bil pa... Not Alex. Ok. Zdaj si mi smej, ker sem tleve slišal. Če zmagujem? Ja zmagujem. Evo, če je tukaj le cosplayke. Cosplayerke. Zdaj pa igram. Zdaj zmagujemo, zdaj iščemo igralce. 2 milijona, 7, evo, 7, 7. Že zmagal? Ja. Ne še. Jutar upam. Ja, don še ne. Zdaj smo že bliži. Ej, če tole zmagam, to bi mogel biti video. Da bi bilo celo v igra tako. Bo. Kje je to? To je v BTC v Big Bangu. Ne vozim jaz. Prijatelj, ej, un tam čez voz. Vortex je v zadi. Vortex je družaben, jaz pa igram igrce tudi, kad nisem doma. Se on pride po tele. Ja, zdaj hišo treba tukaj izbildati, zato da teli nas ne ubijajo, evo. Jaz sem mrtv. Zdaj ne bo zmagala? Ne, bo on, evo. E,
Ej, nista dobra, imaš to. O ne. Ne, najsa sem bila. Jutar bomo zmagala. GG. Kje zdaj Vortex, da pride? Aj, bo ljubosumna. Ne, ne. Snagu? Ja, dvakrat. Kje je Vortex? GG, težko je tlegrat, ne? Kje je Vortex? Zdaj je Vortex na vrst. Čakajo ga. Že? Ma je, te čakajo na streamu. Tudi njega se pa matra. Kamera je like 360p. Kva, ne, kamera bi mogla biti ful dobra. Ful dobra zgleda slika za kamero. Ne vidim tvoja koncentracija. Ajde. Ja. Ajde, Anže. Anže je prišel. Zakaj ne bereš mojih komentarjev? Zakaj prvi štaka pride me, zakaj ne bereš mojih komentarjev? Kdo je to napisal? Je Dani. Zakaj ne bereš komentarjev Danija? Se sem jih bral. Yo, chat. Ja? Prvič, da streamam, takle malo mi je nerodno. Ne, meni nič ne smeš reči, sem škrkul naredil te... Ne. A ja, to lahko, ja sem meni nič delat. Ti lahko se pojaviš pred kamero, daj. Zdravo, Dani. Zdravo, Davides. Čak, zakaj pa je to zdaj minimiziran? A ja, vem, zakaj je bilo minimiziran. Čet se malo, jaz moram zritati settingse. Jaz imam res najbolj čudne settingse ever. Zdaj, tako da bomo te malo videli, kako meni settings. A se mene čuje? Tebe smo pogrešali. Oooo, Dani, jaz od vas. Jo, Mr. Medo, jo, Kinzel, jo, Denis. Jo. Kaj imam jaz na glavo? Mi lahko nekdo da nekaj dolezi? Aj, danes bo stream. Danes bomo videli, če bo stream, ker moram še posneti video za neko zadevo. Ja, njegove rumene zobreš. Dobar, da ste ne sliš. Možete se slijem, no, heke. Heke? Heke, ja. Kjer car? Čekaj, samo tole naredim. Ej, te malo, jaz moram še zrihtati settingse. Kje? Počak, tempolam je to. Počak. To imam. Tius. Aha, se to imam uredo, to je uredo, to je uredo, če to je uredo, to je 2, 3, 4, weapon, 5, 6. Danes bom videl, če ustrim. A Vortex, to so tvoji najstarejši fani vzad? Ne. To so edini, ki upajo prijat na kamero. Pa ta za mano je... Si v redu? Ta je čist bolj človek, bogi redeš. Pa zdaj mora rekla gnit. Stairs. Čakaj v... Floor. Au. Ne, se imam mesto. Imam mesto. Imam mesto. Nisem nesposoben človek. Čet samo, da jaz to ugotovim, ker sto. Ček, rotate, to dam. Building edit imam F. A se me čuje? Gor za tablo je. Za uno tablo, ki se piše rezultate. Ne, čel. O, Zairo. Na robe smi do sešalke gor. Čak, da vidim. Ne, pust, če mi se uničil. Čekaj, ne. Čet, kola bodo slušalke, zaradi tega, da bo... Ok, čet, da se unmutam, unmutam. A ti mene čuješ, Uigec? Ne, mogu. Čak, sem najzriktam, to moramo se zriktam. Trenutno boj čet. Mam. Halo? Me čuješ zdaj? A ti mene slišiš? Ne mogu. Jaz tebe ne slišam, care. Ok, ti kar zrihti, jaz moram setnik se zrihtati. Kar veš, pa moraš to klikati, tu nisem jaz kliknil, če to jaz ne znam klikant. Kaj, letos bo tudi Game Gang Show? Ja, letos je Game Gang Show ob, se prav... Ko mi gre na živce ta kabel, če je takle spodi, vi spoh ne veste, kako te kabli, ki se križajo. Ja, dobre. Letos je Game Gang Show... Ne. Kaj delaš? Samo, da te nam jaz udaril. Samo, da te nam udaril. Čak, samo, da jaz čas zrihtam še tole stvari. Kaj sem rekel, da moram še zrihtati, nekaj moram še zrihtati. A ja, daj ti mi povedati, kako se naredi ta scroll wheel na reset. V bistvu se znam.
Ne rabim imeti mikrofona v ustah. Reči kaj. Kaj? Škole, da to slišim. Se vredo. Čakaj, če sem da se naredim ta... building edit... Aha, se. Kje si Nika? Hello. A si zrihtal ta bal? Pa delaš, no, Luka. Ne ti meni tamo. A si ti Luka? Ne, nis. Ok, čet, zimamo caj, da se z vami pogovarjam. Jo, kje si Facebook check-in? Jo, Nika. Kje si Kramberger? Kjera ti je to frizura? Prosim, ne sprašuj Rebeka, pa na moje levi si uštividla. Uštividla. A se da plačati kartec za Game Show, plač ko priješ tja? To nijem pojma. Moje se da marske na rest. Ej, ne kliki. Ja. Pust. Daj no, pust. Ko se to dorad se eni gripi res hodi gor? Ko je to? Ej, kje je Samek? Kje pa je Samek? Čekaj, samo čet. Ko se maš, super. Čel, samo da nekaj vrem. Ej, tehnična podbora, eno vprašanje. Kaj so to za eni gripi? Kaj so to za eni gripi gor? Bolano. Šmirgel papir gor na lepo. To je prav šmirgel papir. To je prav šmirgel papir gor. Ne, prišem tak viling, je prav hodo je. To delamo tam, Mariju. Koliko pa to košta? Pa, koliko je pa, koliko je pa obstojnost? Ni to da vzaj en mesec. A res? Pa to lahko dobim? To lahko dobimo tako, mislim se kup vse. Samo okay. Preč, okay. Če imamo modeli, pa zelo. Pa sem ti komu je smrdela noga, človek, umrl sem skor. Smrditi noga, človek. Škoda sem skor umrl, zasmrdeli je. Se meni tudi noga smrdi. Ja. Ja, ne prije sem. Pa bi se ti rad. Pa bi rad. Ja, to ne bo zdaj, to našlo. Ne bo ono, človek, če ni niti tehnične podpore, kle. Sam pa igrava igrat, no. Kva, kone te tako poslušam? Kako ti ne dela majka, nimaš dve? Ja, pa daj to sem, to moš gledat, pa, daj sem. Pa ima mikrofon gor, slušalke. Imajo mikrofon. Se bo delal. A me čuješ? Ja, ti moš štimat zdaj majk. A ti dela zvok? Dej na štimi spodi v settingsi. Vrte še bolj nečem vse, zaradi če ne oštih, ne. A pa ti dela, slišaš me, Vigerc, slišaš me, Vigerc. Ej, kva je fora, da tam ne delajo slušalke? Ne, dela zvok, sam nima mikrofon ne dela. Dej, dej v settingsi, Vortex. Ne. Kafora je, da on ima ta univerzala, nitko da mora to v črno rupo noc. Kakšen podaljšk? Je, to ne gre, to nima kle, ah, kje, kaj s tabo. Čet, dajte mi nekaj pomagati. Tole imamo, ne? To je priključek za slušalke. To je prislušek... Ne vem. Jaz se jaz ne vem, kako igram. Jaz ful slabo igram bilde. Halo. Dela? Ne. Je ne, se gledam, če mu dela majk. Dobar dan. Dok? Čet, to moram postati. Čet, samo čet, to moram postati. Pršo je ruski bljad. Ne vrem. Okay.
Če Liam je pričet, se pročujem. Picam. Evo, Liam je prišel. Kaj ga imate? Kaj da je Liamček? Šel pol ena na ena pred meni, še mislim igrati. Zraven. Ne bo delal šel, glan te čul. Mislim, bom te čul, sam tam čul, koliko je on. Tako. Na slušalke. Ti samo vklop not, da slišiš žigrce in to je to. Kje si mi, Tilna Banda, ne? Ja. Je, kje si, Tilna Banda je že vršil, kje si legendna, kaj je? Ma, pičem naprej, ja. Ok, ok. Te skrojam. A ja? Vrajim domov. Ajde, sega. Ajde. Lahko te bude. Pičem, a imaš koli? Ne, ima Amazon. Ok. Gde mi sam koli? Pa bom. Kar Liam je oletel, ne me hecat, brda. Liam, ceš mekar čet. Liam pravi, da si ful lep. Nika pravi, da si ful lep. No, ni napisala, sem... Predstavljam si, da je nekaj taga mislena. A boš šla mi da igrat? Če pa to igrava? Ne, ne greva ena na ena, s normalen. Čekaj, sekunda, sam da naštivam. Da naštivam nama duote. Ne, kaj sem to naštimu? Ma dej, če ne znam naštimat, nehaj. Pa hejte. Čekaj, pa smo... Imam, sam ga ne uporabljam skoraj noč. A res? Sam jaz nisem še noben, ker spremam že mogoče, sam nimam... Zakaj pa jaz ne slišam zdaj ničesar? Kam greš? Gremo dam. Kam pa? Kam, dam! V Kran. Ja. Hajde. Kaj greš, ja, odaj? Ali je zapelo, papa? A ja. A ti prijaš nazaj? Le, Niko. Ej, ne dela mi zvok u igrat, zdaj. Kaj reki smo uničali člov, kaj je to? Kako smo to zdaj uničali člov, ne dela? A ja, vidim, zakaj, izklopili se. Enači, čak, ajde. Daj me nazaj. Pa je Niko. A me ču... Ne Niko, kar Niko sem rekel, koliko sem zabit. Luka. A sredi? Če tiska prvo umre... Moram res 10 sklec pred osami. Ite da greva, ne greva. Ti si gej bi... Ti još kva se te hlače. Dobro, ti se praviš kaj ta vrečka sta bunda člov. Tipa vreča za smeti na sebo vreča. Ok, nika več gor. Ko pa to s tobo? A, kjer sem za TV, ti kdo igra? Kdo igra na tem sem za TV, ti još lok. Lega, ti pa enga obov. Halo. Prohajam, prohajam. En je s tabo, pazi. Strelate. Hehehe, to sem jaz drugač. Kam greš? Kam greš, brad, kam se ti mudi? Balo sem te, če pranku, my friends. Jaz tako neče slišam, smo ne za kamen slušalke gor, če sem čisto skrin. Če, to vi spoh slišite igrco. Je to malo bod tih, što vidim. To malo, zelo sem tam zlomil. Hec sem se tega, da ne bom vedel. To itak, da te ne bi nikoli zlamo. Ali itak me ne možem. Htje da te ne moram, če si ti najjače. Ne imaš nič. Čete, znam da dol, mene je vroče to. Se jaz ne rabim slušalke, jaz imam uno... Hočeš ima moje vročine. Sound efekte. Kva da? Hočeš ima moje vročine. Ne, ne bom tvoje vročine, vodi mi čez bolan. Pa idi ti domov, no, kva delaš? Smatam, da me prideš kot. S kje te hodijo iskot iz drugega konca Slovenije, ali pa nisi ti kle zraven doba? Ne, blizu. Kaj je tankat morje? Kaj imaš, slišimo tebe in igrca, ok, v redu. A bi lahko Game Gang šel prinesel PC ali pa PS4 in tam pol streamam? Definitivno je odgovor ne. Skoro sem dol skočil, a bi se ujel? Ne, ne. Ja, bi, itek. Ne, ne, gre. Ja, to moš...
se pazi, če nam butno vidi, da mi na pol tega le stojiš. Če me ta grifa vid, zraven mene men nadleguje. Pa še bolanje. Daj mi en pik, daj mi shotgun, mam. Iskreno, jaz ne vem, kaj bi radiš, ne bi slišal tebe ili Ligarco. Pajke šel domov. Kaj delaš? Lega. Pa. Pa. Smešni ste, smešni, smešni, smešni. Zdaj sem se smeja, doj to rekel. Ok, pa je poredo, te pa verjam. Vse to ima res šanse velike. Če bi rekel to, kdorkoli drug bi ga zelo že... Tebe, jo. Bož, da ti nište gre. Daj, kaj ti se sam piješ, lega? Debeli, Luka. Te, te ima pošpricam pred. Aha, to je bil ta prank, aha, to je bil ta prank. Ja, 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 to je bil ta... Gašper! A to je bil ta prank, da me zdaj pridajo, kle. Ja, hvala. Pošenga. Pa jako šenga. Ja, ja, tako, hej! Ojo, ne zelo viško. Vrk, ne, to je... To pa nismo mi. Čar, kaj je fora zdaj? Evo zdaj dela. We back, we back, we back, we back. Chat. Halo? Greš? Zdravo se, ajde. Ok, ja, ješ kaj je bilo fora? Da red jab. Ok. Ja sem sam. Sem nekaj očitno rabin. Saj treba očitno. Evo ga zdala bo. Wow. Jo, potato, zakaj ne bi smel prenes PC-ja? Ker nima namenjenih prostorov, zato da prenesete svoj PC. Wow, jaka, boš te vedel. Ja, šli do Red Up, ali ti že v igri? Je v lobiju? Nekaj. Pet ven. To vama nekaj ne dela. Ja, vedem, ja. Da še enkrat Red Up, zdaj, kad so mi internet ven vrgali, šlo vse v Cibrunt.
Zakaj bi se mi prinesla? Ja. Krli v meču mesija, gaming, če mi je pa internet van vrgal. Pa vi mene niste slišali, po moje. No, vidite, da me niste. Ej, Vrtax. Jo. Ta tvoj GTA, ne, roleplay. Ja. Jaz imam te GTA, pa a to lahko, a to je za CNC v server, da se ne morem joinati. Ne, lahko se joinaš. Mislim, velika ti je čakalna vrsta začer, ja. Ja. To je. Drugač možli pa samo nikomu v Discordu. Ja. Rekl sem ti neh. Wow, jaka. Jaka, ti zgli kar sebe po, spravil. Kako se ti star jakac? Aj pa vrtak se. Skaj ti vse to, da je... To, ne, vse to ni, sam nikaj je dala, nikaj joka, veš, nikaj je žalostna. A veš, zakaj je žalostna? Aj pa vrtak se. A? Jaz sem povem, nekaj inšče spremljena, te pa mi kaže, da ti bom komentar. Kva? Ja, noče. A imaš mogoče naštiman, da imaš otroško uno? Nekaj sem preveril, vse je normalno, vse imam narejen, da delam. Jaz sem star 16, jaz se jakec, no mladiček je, jaka. A ga imaš sabo, a ga imaš polje sabo, kako se? Ja, dve igri grem, ok, še eno bom šupal. Čak, a sem komu v glubo, bre, nisem. Pa bi ti rad? Oče. Greš kar je kam papir, ti kupam miško za 24 euro. Ja, pa moram za vsakmo iti. Gre kle, gre kle, gre kle. A veš, če grem s tabo ena na ena, pa bo rekel še žijem, nekaj tudi z miško. Ok, gre... Mišem, kva? Ja, zato kako hočem, da jih ubijeva vse kle. Eliminirava. Ja, sej, zato gre sem. Ali bote zgledaš, ti zgledaš, da to bote. Skor tvoj mainland. Ne, kle ne. Bliz. To je v midway point. Daj, Luka, bajsno. Daj, pust men to. Vedno, kaj greš kasteme, pa priješ sam. Ja, kle dol grem, po gori. Da priješ pogledat, če lahko še kakšnega spriješ. Daj, res, to je moj landing. Zero, jaz sem cool. Nikaj je cool, prosim, če pustite Niko na mir. Nikaj je čist cool. Zero, kle lepece. Ej, Liam, a greš dam? Ja. Zaprašam. Čak da ga bijal. Kjer sem jaz prav? Kjer sem jaz prav? Šiš, boksu sem ga, veš kako, stari. Opala. En je še na men. Lega mi, lega mi. 300 pinga, 400, 400 pinga imam. Res imam ping, poglej levo gor. Ja se vsak vidi, da imam pinga ven. Ej, Liam, greš dam? Ja, prašam. Ne, prašam. Ne, no, ne idam. Če nočem, da greš domov. Ja, sem imaš veliko pinga, ej. Ej, Vortex. Ja. Kjero darilo? Ne, mene res ti pija, no, vidiš, da me ti pija, chat, vidite, da me ti pija. A tep šteka ta malo. Ma 500 pinge. Ma to so neki uničala, stream dela. Ker sem jaz prosto nima. Pa ti preverim, če stream dela. A ma jo, vse PC je, da mi je že tam. Ja, ne smeš svojih nosit. Nažalost. Kaj? Luka? Kaj je bilo? Ne slišam te. Ne, kaj sem Marku? Kaj si Marku? Dajdi šlotarco. Kje, da vidim, ne vidim. Kaš, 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 da vidim, da vidim. No, ne bom ti načno, res, ne bom ti načno. Ne bom ti zel, kaj imam jaz blue pump, valjda ne bom šlotarco zel. Če imam blue pump, car. A vidiš, ne bom šlotarco zel. Ne bom tega vzem, ne bom vzem, ne bom. Sam pokaž, kjera je. Ja, vem. Ja, wow, dobro, grem stran, ne bom ti vzel, no. Dej pokaž, no. Je vrtek se, kjer ga če ne to stream? Game gang. Kaž, nisem videl. Je pa dej pokaž, no. Dej be sem. Dej so svet kle, pa boš pobral hitro na šotrca, jaz grem pa tja zgrifat. Samo, prim ga, mislim, boš pobral. Okej, okay, dober. Ja, kaj sem pr... Ne. Jaz sem pripravljen, Vrtex, da je hiter.
Ne vem, šteka fulej. Ja, pobroj, pobroj, pobroj. Ja, mama, mama, evo ti je. Majmoni, ej, hvala ti še enkrat, čao. Le, zakaj nisi povrlo? Seveda. Dej, Liam, pet se malo sej, samo. Kako je ta s to mehan, a sem pa sam jaz mehan? Kako imaš ti to čudne settings, Vortex? Ali so to skor, pa jaz... Jaz ne morem. Vortex, kam imaš ti to neke bolane settings? Mislim... Se nimaš... Pameton. Dobro, se 1, 2, 3, 4, 5, 6, imam. Dobro, jaz imam Q pumpa, vred. Q imaš za pump? Vred, jaz ne vem kaj delam, jaz ne vem kaj delam. Vred, koliko imaš pa ti bolane settings? Petok pinga. Čaki? Zara, MPC. Ok, skoč, mislim, znam kiknu. Ej, Luka, kje pa je tvoj golden pump? Modro? Na, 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 vzem. Si že mislil, ne dam ti nič. Nope, zdaj te bom grifil. Seš, da dobro pump dela. Pa ti je dan. Dobro, rajde, ti bom vrnil, no. Na, na, vzem. Na, vzem. Shit. Na. Zdaj modro. Ej! Počak me! Aaaa. Si že mislil, da greš lahko brez mene kam? Seveda. Nikamor ne greš brez mene. Kaj pa tisti, ko streamajo tam? Tisti imajo že si komp tam. Oh my god, hvala sem pobegant. Shockwave. Shockwave, shockwave, shockwave. Ja, adio. Se jaz imam klej boljši, jaz imam lud klej. Prijež nazaj. Gdje počakam? Kaj imam? Settings je čudno. Kaj imam robe settingsi? Doj mene doma, kje si punch kola? Se ura je zdaj tukaj, da jaz tukaj mogu počasit. Mi smo na danšče posnet stvari, če hočem da je začer streamo na mesi, čim prej, da mi lahko stvari doma posnejo pa zedi to. Tako da on začeti morate gledati TikTok, vsi lajkati, šerati z babicem, z detki, s sestrami, bratlanci, s sestričnami, detki, točno se bojo. Ati mamicami, drugimi atimi, tretjimi mamicami. Mame pela šumekra, ja če bi donz bil klep, donz pelo mekar. Bom pa sam Lijama pelo nekam. Hvala. Hecam se. Manga, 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 vse sem naredil, bravo, bravo, bravo. Bil, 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 kaj delaš? Daj pet stran, no, gre akle. Pa je, Luka, a smo odletel. Če, ta Luka je prav smešana, ote verjel. Ko ima smehac, orehac je. Zakaj ste moram bilda, do me binde spremenil? A ja, na V sem jih dol, o, po motoma sem dol na V. Račvam na C, u Stersa. Kako se shit vortex? Če nimam slušal gor, niti nač. Še imam Lukata, da me carrya. Še prišel v crunchy? Ne, še vedno na desni. Oba doma po dva sprema, se zelo zaključil po mojem. Ki ura cajt. Desno, desno so medaljoni. Škarici, kam papir? Lagreva brez nagrade. Lagreva brez nagrade. Hajde, chat. Škarici, kam papir? Ne prijeti bliže, da vidijo, da ni skam. Malo više gor tega. Je kaj vidi do mene? Evo zdaj. Še, ok. Ajde, jaz bom pa točkovnik. Škarice, kamen, papir. Ja, zdaj, moraš to... A ni kamen, škamen, kamen, škarje, papir. Ja, kamen, škarje, papir. Kamen, škarje, papir. Kaj je? Kaj je to? Kamen, škarje, papir. Kaj pa je to? Ajde, sem se, ok. Kamen, škarje, papir.
Ok, kamen, škarje, papir. Kamen, škarje, papir. Na tri. Kamen, škarje, papir. Ajde. Možda idete na glavu. Ne, ne, ne. Wow! Ta mama je uničil. Ta mama je uničil, chat. Vse sem mu že dal čips, ko sem ga najdel tukaj gor. Kje si jako bil? Gremo na res turnir v kamen, škarje, papir. Oh my god, jaz sem dead. Kje si, Luka, jaz te moram pospraviti. Jo, to mi je to spremenil, setting se samo. Ja? Joja, to lahko se merimo game plača. Dej pa jim težiti, da rabite... Če mi šteka, ško mi šteka človek, to ne moram pobrati. Na to, sploh ne moram, toliko šteka. Ne, klele je men prej crashal nekaj in je... Dej če, to lahko spamate roleplay noter, no, prosim. A Luka? Luka, kje si? Pod tabo je. Ja, ti se fajtaš. Nekaj ti ne gre, človek. Meni enkrat rato ali triple ali ne. Enkrat? Ja, samo enkrat. Boš enkrat kot nobe enkrat, enkrat še ni. Ne se mi ga je enkrat, moj FX. Ej, tam imaš biti KR, oziroma zdaj sem tim. Če, reči sem toliko slab, sam zdaj se delam, da sem slab, zato da ni neroden Luka to. Kaj Luka igra svoje življenje. Danes, kaj pa vem, maybe pa res bi lahko bili, iskreno. Luka, počak me. Ja. Ja, tu so tukaj... Po moje, ja, če sploh še smo isti skin ali pa kaj taga. Ej, ti že vse sam pobol. Nijem pojma, to nismo. Šlovk, pa ta Luka je dober, stari. Škjerno, čet, Luka je dober. Oje, 200 pinga. Što mi šteka, no, leti. Nima veze, sedel sem nekaj. Ja, šus. To ti ne bi, to je, ni dobra za igrat. Ja. Seveda. Kaj? Če dol padam, če šteka? Prihajam. Prijem te revajat. Ne dela, zaštekal mi je vse. Ne dela, okej, zdaj dela. Ne gre v avto. Šteka mi. V avto je šlo. Ne moram se odpelat. Adio. Znači ne bo adio. Probi zato mi. Kaj se dogaja? Pa če je not ali kaj? Pa kakšna kronca, če šteka vse. Aj to. Jaz pa še umrl nisem, pa sva deseta. Čet, spemite, moraš kupiti miško. Kaj pa je to za ena miška? Burda, pa to je miška, ki ima noter še mousepad. Podloga. Jaz sem mehin, mousepad ni nekaj dober. A to ni dober, to je slaba naložba. Koliko je to? Kje piše 24? Ajde, ti imes pomagaj. Če štekali vse, konci je, dropnili je. Če da vijem. To je predrago, to je kar nekaj, to ni vrejen te cene. A sem pokazal na streamu, da nisem preštetil trash talku. A pa bo še en stream, se ti pravim, če mu uspešno pozedi to vse. Če ne, če mi šteka. Da, z 10 euro, 10 euro ti jaz pa že kar sprve dam, car. 10 euro ti pa že jaz kar tako lahko dam. Nalijem. Pa če mi sploh moče iz igre ven. Trash, chat, trash. Greš škare, kamen, papir. Kamen, škare, papir. Ajde, hitro. Lijam, chat, slijam vam. Kamen, škare, papir. Čaj, da je to kamero izklopan, taj karena gnila. Ok. Kamen, škare, papir. Kamen, škare, papir. Kamen, škare, papir. Aaaa, 1-0, 1-0. Kamen, škare, papir. Kamen, škare, papir. Kamen, škare, papir. Kamen, škare, papir. What the f***? Pošito me.
A še kdo hoče pro čempu iti? Faj je, faj je. No, daj slike me, daj še enkrat me slike, če upaš. Graš mi da, kamoš kar je papir, pajde. Vem. Kamoš kar je papir, 1-0. Kamoš kar je papir, kamoš kar je papir, kamoš kar je papir, kamoš kar je papir. Vsi me ne čujejo, kamoš kar je papir, čet, kaj je to? Kako? Kako? Jaz sem najslabši igralec, kamoš kar je papir. Če ti kamoš kar je papir, pajde. Če me še on premaga, čet, kvitam. Kvitam. A ja, čakaj, dropali, lih internet je dropal. Kaj zdaj, boš ti pršel? Pa če ne dela internet. Ok, kamoš kar je papir, pa ja. Čakaj se. Kamoš kar, se prav, škar je papir, kamen. Kjer si dal do zdaj? Pa kjer sem dal? Kjer si dal? Še. Ok, kamoš škar je papir, kamoš škar je papir, kamoš škar je papir. Do tri. A ja. Kamoš škar je papir, kamoš škar je papir. To je 3-0, easy. Kaj je to? Slab se. Kaj je to, čet? Vse kamen, škar je papir, sem zgubil, vse. Moja čupa je šla itak od grunt. Ajde, ej, prijem greš gleda kamen, škar je papir na hit, ajde. Kaj? Kamen, škar je papir greva na hit, ajde. Kamen, škar je papir. Ne, kamen, škar je list. Dobro, isto je isto. Kamen, škar je list. Gras. Kamen, škar je papir, ajde. Kamen, škar je papir. Kamen, škar je papir. Kamen, škar je papir. Kamen, škar je papir. Yes, yes. Ajde, uživi. Eno sem zmagal. Če mi ne dela. Če mi ne dela. Če ne dela, Luka. Peči ti. Zdaj sem zmagal eno. Pej hitar. Se zmagal, mislim, najboljši. Ajde. Dar, če jaz zmagam, moramo tam imamo kupa še eno miško. Ne, ne, ne. Ja, ja, ja. Če ne moram tega, pa moram še kovo drugim. Ajde. Kamen, škar je papir. E, kva tu poča... Ja, ajde. Kamen, škar je papir. A, kamen, škar je papir. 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 Yes, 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 yes. Dve sem smagu, dve sem smagu. Vortek, slotek, 100 euro. Jo. Ne bi 100 euro. 100 euro, kako je to? 100 euro, kje? Premite, kup miška. Ja, ja, za 100 euro miška kupam. Tebe se vidi, lej. Se boš ti joinu. Ja, pa če me invajtat moraš, care. Invajti me. Pa še enkrat počne. Za prvo igrco. Ja... To daš tamko noter, pa greš. Ne, se ne, ne tega delati. Kako je to narja? 100 euro. Ja, 100 euro, čet. Ha? Spremite, kup miško. A ja, po mojemu zelo je zaključil stream. A bo RP vred... A zaključimo zelo že, ne? Mislim, se zelo že, se to je že čez. Jajce... Skorp. Skorp. A mi zaključimo zdaj že? Kaj itak smo rekli do pol. Ok, čet, lepo se mejte. Luka, lagrimo doma, zelene, jaz moram še snemati. Pogledaj, moraš na TikToku pogledati. Kaj? Na TikToku boš vedel. A ne tako, da si ti na YouTube? Ja, ja, te bom objavl. Pogledam chat, wow, jaka, boš ti vedel. Lepo se mejte, internet kaj ne dela več, vam lahko tudi pokažem, da niti noter v Fortnite nalaudat več, evo lej, da te videl Fortnite ne nalauda, likar ga je. Ne dela, presežem, ne dela. Ja. Še Big Mac. Poskrbel se, da nisem lačen. Pa stopljena Kit Kat čokoladca. A boš? Stopljena. Aj, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Znači, lepo se mejte. Lepe če... Ja, le? Ja, vam rekel, skujšaj. Ja, skujšaj. Tem sto čokolado namaza, tako, bojne barve. V glavnem. Bom videl, Luka, če se že stream. Lepo se mejte, lep večer. Lep večer. Ja, lepo se mejte, veliko se smejte, kaj dobrega pojejte. Jaz sem jaz sklopil, če korena. A ja. Itak snema tam, kar noben ga ni, kva. Si sploh ne vem, kje je bila kamera. Je gor, na tabo. Ja, aj ta, prijo. Če neče snema pameten ga. Jaz sem jaz kar sklopil. Adio. Čau, bal. A zdaj, ide gre vajna nena zdaj. Da to izklopam, kje se to izklop? Gre vajna nena zdaj. Kromater sem. Ja, jaz sem vse prej premaknil, tamle imaš, lej. Kje? A vidiš, kaj imaš audio mixer. Ja. Evo. Lej, stop. Adio.
A ja, prijem gledaš, kam imaš kari papir? Še to. Da, daj. Best of three. Ja, mislim do tri, prvi do tri. Dobar. Kam imaš kari papir? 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 Manu, še eno, kaj, to to. Kam imaš kari papir? Kam imaš kari papir? Ne. A, yes! Kam imaš kari papir? Ja! Pa sem živim, pa sem živim pomil. Ja, da, da. Kam imaš kari papir? Kam imaš kari papir? Ja, zvagaš! Ej, best of 3 je bilo, to je 2-0, to je best of 3. Koda best of 3? Ej, tudi nekaj sem zmagal. Ne, še posamejte, uživajte, pa se ga vidite.